sajte na begu, ti ga pa not vabeš. Sam na se gledaš in te boli kurac. Posledice ni videti kot slovenski film, temveč po vizualni plati in načinu predstavitve zgodbe spominja na skandinavsko kinematografijo. Dogajanje je postavljeno v zgodnji zavod, kamor sodišče na predlog staršev pošlje mladega Andreja. Dinamiko skupnosti, pa tudi Andreja samega, spoznavamo skozi njegovo perspektivo. Kamera bodi si za njegovim ramenom, bodi si ga postavi v središče kadra, da smo priča njegovim odzivom. Proces deluje naravno in gledalcu prinese v pogled junaka, pristnost pa dogajanju dodajo tudi režiserjeve izkušnje iz vzgojnega zavoda, kjer dela kot vzgojitelj. Vse se plača. Darko Štante z uporabo kamere, izbiro pristnih lokacij in scen ter dinamičnim scenarijem pritegne gledalca k zgodbam, ki preredko pridejo na filmsko platno. A vrtinec dogajanja nas dokončno potegne odlična zasedba na čelu z Matejem Zemljičem in Timonom Šturbejem. Tako spoznamo Željka, alfo tolpe v domu, ki se mu Andrej skuša približati in zaradi katerega zaide na vse bolj nevarne poti. Film po eni strani sledi vzorcem francoskega trilerja Prerok, vzponu Ledeniča skozi hierarhijo korektivnega zavoda, a je hkrati tudi ljubezenska zgodba, ki ponudi izdaten pogled v ideale in moralo generacije mladih. Zrokotiro me pa v Ljubljane, če ne oznavijo, pa sam pom, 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 jebote!